Lep pozdrav po poletnih počitnicah. Res je, v parlamentu smo začeli z delom, 14 dni, zdaj že kar poteka spet intenzivno z vsemi glasovanji in razpravami. Je pa res, da morda mi malce lažje zavarjamo z delom, ker so tukaj temperature v Bruslju kar precej niže kot v Sloveniji. Tako da se je prijetno vrniti spet domov, tudi zaradi tega, ker je malo bolj toplo. Verjetno, seveda spremljate situacijo v Evropi in ste pričakovali, da bomo zdaj prišli v parlamentu z paketom o gospodarskem upravljanju, kajti finančna situacija, veste, da je težka, da se ne izboljšuje, da še vedno ne vidimo pravzaprav tistih pravih poti, kako ven, da nimamo še dogovorov oziroma kompromisov v tej temi na tem področju. No in tudi zaradi tega vas moram razočarati, paket šestih zakonodajnih dokumentov o gospodarskem upravljanju tudi tokrat ne bo na dnevnem redu. Imamo pa zdaj zagotovilo, da bo na 2. septembrskem plenarnem zasedanju, da je 98% stvari z med svetom, komisijo in Evropskim parlamentom dogovorjenih. In tako res upam, da bomo lahko naslednjič, ko bomo skupaj, se pravi pred 2. plenarnim zasedanjem ta mesec, spregovorili nekoliko več o harmonizaciji na tem področju, o spremljanju finančnih kazalcev v državah članicah in tudi o kazni za tiste, ki zakonodajno sprejetih zavez ne bodo sprejemali, ne bodo izvrševali. Poljska je začela s predsedovanjem in lahko rečem, da je vse prisotna. Korenito so izkoristili do zdaj Poljaki priložnost za promocijo. Dogodki se vrstijo eden za drugim, zato niti ni čudno, da bomo v torek prisluhnili tudi njihovemu predsedniku Komorovskem. Sicer pa, kot je bilo že omenjeno, je nekaj zelo zanimivih tem. Tudi z mojega področja, področja energetike, okolja in pa informacijskih tehnologij. Na prvo mesto bi postavila tako imenovano REMIT uredbo, to je uredba o celovitosti in transparentnosti energetskega trga. Z to uredbo urejamo področje na grosističnih trgih elektrike in plina, kajti za ta dva trga je bilo pač odločeno, da postajata evropska trga in sicer ta uredba postavlja pač tiste pogoje, ki so potrebni, da se prepreči zlorabe na trgu in da se tudi prepreči manipulacije v energetskem sektorju, da se prepreči uporabo notranjih informacij pri trgovanju. Sistem je vzpostavljen tako, da za to primarno odgovornost nosijo nacionalni upravni organi, seveda pa s sodelovanjem z Evropsko agencijo, z agencijo ACER. To je tista evropska agencija, ki ima sedež v Ljubljani. Seveda je bilo iskanje primernega razmerja moči in pristojnosti dolgo časa vprašanje. Zdaj je navedeno to, da je dogovor, da je na tak način, da agencija spremlja podatke na trgih, da so udeleženci na energetskih trgih dolžni pošiljati te agenciji informacije. Agencija jih obdeluje, enkrat letno poroča Evropski komisiji in pa o svojih videnjih, o svojih rezultatih obvešča tudi nacionalne upravne organe, ki morajo potem ukrepati. Zapravi, ukrepanje je še vedno pristojnost posameznih držav članic in njihovih regulatornih organov. Seveda bo agencija v Ljubljani obdelovala številne podatke, ki bodo izredno občutljivi, to bodo finančni podatki, podatki o energentih, zaradi tega tudi uredba uvaja posebne zahteve glede zaščite podatkov in sicer tako glede zaščite podatkov na institucionalni ravni, kot tudi ustrezno delovanje posameznikov, ki bodo v te procese vključeni.
Ta uredba je izredno pomembna za uresničanje trga elektrike in plina in zaradi tega smo tudi delali na tem, da bi bila sprejeta v prvem branju in to se bo zdaj tudi pričakujemo, da se bo zgodilo. V drugem mestu bi omenila področje, ki je prav tako izredno pomembno in postaje še pomembnejše, to je skrb za surovine. Nekatere surovine, ki so nujno potrebne za proizvodno sodobnih stvari, ne vem, avtomobilov in potem telefonov in podobno, predstavljajo v proizvodnih procesih, lahko rečem, lahko tudi nek zastoj, kajti za nekatere med njimi je značilno, da se nahajajo na ozkih področjih ali pa da imajo zakupljene kapacitete oziroma zmogljivosti posamezne države in zaradi tega postaja Evropa od uvoza teh surovin zelo odvisna, evropska industrija od tega zelo odvisna, dogaja se nekaj podobnega kot recimo tudi na področju energetike. In zato je v okviru industrijske politike pač nastala pobuda, da se pripravi neka strategija, s katero bi definirali skupno evropsko ravnanje za zagotavljanje teh surovin. Komisija je že pred časom pripravila komunikacijo na to temo, zbira predloge in zaradi tega se tudi parlament sedaj odziva in je podal kar nekaj predlogov, kako bi na tem področju delovali bolj celovito, delovali tudi kot en glas. Naslednje področje je varnost pri naftnih in plinskih dejavnostih na morju. Aprila lanskega leta se je zgodila katastrofa v Mehiškem zalivu in parlament se na tisto katastrofo odzval, tako smo o tem razpravljali, pripravili resolucijo in nekaj predlogov. Komisija je zatem pripravila svojo komunikacijo in na to komunikacijo smo se zdaj v parlamentu odzvali in predlagamo nekatere izboljšave. Splošna ugotovitev je, da je evropska zakonodaja dovolj dobra, da ne potrebuje nekih bistvenih sprememb. Kar pa pravi parlament je, da potrebujemo večjo harmonizacijo, tako da bo ta zakonodaja v Evropi dejansko zagotavljala najvišje varnostne in okoljske standarde. Podarek je tudi na pridobivanju licenc. Nacionalni organi morajo namreč dejansko opraviti neko neodvisno analizo, preden dajo neko odobritev za vrtanje, za vrtine. Potem zahtevamo tudi potem, ko je neka licenca že dana, redne inšpekcije na teh vrtinah. Potem da zahtevamo, da je v postopku licenciranja, da so narejeni okoljski vplivi in da se operacije lahko začnejo šele potem, ko je načrt odobren tudi strani državnega organa. Zelo jasno je podarjeno tudi načelo onesnaževalec plača, ki mora biti implementirano tudi v tem primeru. Potem pa mislim, da moramo omeniti tudi še projekt Galileo. To je evropski projekt umeščanja 30 satelitov na zemljsko orbito in posledično seveda zagotavlja neodvisnost Evrope na tem področju. Potekajo pa usporedno tudi pogovori in dogovori o tem, kako izkoristiti ta sistem in mi bomo na tem plenarnem zasedanju govorili o javnih reguliranih storitvah, ki jih nudi ta navigacijski sistem. Javne regulirane storitve so tiste, ki so omejene na vlade držav članic in pa vladno avtorizirane uporabnike. Tu je seveda problem tudi zaščita podatkov, zasebnosti, potem financiranje in zato tisto, kar bo dogovorjeno, mora biti potem tudi pregledano po 2 letih delovanja.
Pozorila bi na to, da je Galileo evropski sistem, mi pa bomo dovolili tudi, da ga uporabljajo tretje države, če so za to zainteresirane. Toliko iz programa plenarnega zasedanja, bi pa omenila še dve stvari na kratko. Zagotovo tudi Tanja spregovorila o nagradi Sakharova. Parlament jo namreč vsako leto podeljuje za ljudem ali institucijam, ki se posebno izkažejo s svojim delovanjem na področju človekovih pravic. In mi smo v skupini Evropske ljudske stranke že lani sklenili, nekoliko smo bili prepozni, smo zamudili rok, no, takrat smo se odločili, da bomo letos vložili pobudo, da bi to nagrado dobil slovenski pisatelj, ki bi italijansko državljanstvo ima, gospod Boris Pahor, in zelo smo veseli, da je gospod Boris Pahor kandidaturo tudi sprejel. To je človek, ki mislim, da sploh ni potrebno, da ga predstavljam, z katerekoli strani ga pogledamo, bi bil upravičen do te nagrade, tako da se bomo mi zelo potrudili, da bo najprej se uvrstil nek ožji izbor, to pa tudi upam, da nam bo, zelo bi bila vesela, da bi nam uspelo, da bi bil tudi izbran za to nagrado. Konec koncev je to zdaj dobil že toliko nagrad, tudi od raznih držav članic, kot so Nemčija, Avstrija, Francija, da računamo na podporo poslancev iz teh držav. No in še čisto zadnja stvar, potem pa zaključim, bi pa rada opozorila na pristojnosti Evropskega parlamenta. Zagotovo poznate bitko, ki se bije med Evropskim parlamentom in svetom glede naših sedežev delovanja. Veste, da se v parlamentu poslanci zauzemamo za to, da bi lahko delovali le v enem kraju, kar bi to pomenilo varčevanje ne samo človeških virov, ampak tudi denarja, manj izpustov bi povzročali. Boljša bi bila organizacija. No, in to vprašanje je prišlo na dan v začetku tega leta, ko smo glasovali o svojem urniku za leti 2012 in 2013. Prišlo je namreč do enega presenečenja. Parlament je z veliko večino izglasoval drugačen urnik od vsa leta doslej. Vsa leta doslej je bilo tako, da v avgustu nismo imeli plenarnih zasedanj, v septembru pa dve po en teden. No, za leti 2012 in 2013 pa smo sklenili, da bo v septembru potekalo samo eno zasedanje, v oktobru pa dve, ampak po istem tednu, zaradi tega, da bi bilo naše delo bolj učinkovito. Zdaj je prišlo do tega, da se je Francija pritožila, vložila pritožbo na Evropsko sodišče, in v primeru, da je pritožba na Evropskem sodišču, lahko vlade držav članic ukrepajo, pošljajo svoje mnenje, svojo pobudo. In sama sem pozvala našega premijera, se pravi slovenskega predsednika vlade, gospoda Boruta Pahorja, da to tudi stori, ker to bi rekla, kar lep argument, da določena država članica pač pošle mnenje, da je v skladu z demokratičnimi evropskimi principi, da Evropski parlament sam odloča o načinu svojega delovanja. Jaz pričakujem, da se bo gospod Boris Pahor pozitivno odzval. Konec koncev je bil moj poslanski kolega v prejšnjem mandatu in takrat vem, da sva bila enakega mišljenja. On je tudi pripravil takrat pisno deklaracijo o krajih dela Evropskega parlamenta, kjer je ocenil, da potovanja poslancev in osebja na mesečno 4-dnevno delno zasedanje pomenijo tratenje denarja in energije. Mislim, da se bo tega spomnil in tudi podporil Evropski parlament v teh prizadevanjih.